Družba moja, čau, ponovno dobrodošli na mojem kanalu. In ful že dolgo cajta nisem snemala take videe, zdaj sem se že kar nekaj navadila snemati vloge, čeprav ni še tisto 100%. Bajde mimo se vam še zahvalim, ker ste ful dobro sprejeli tele vloge, pravite, da so vam ful všeč in da ste tudi veseli, da sem začela vlogati. Ampak jaz ne morem iz svoje kože, tako da tevi standardni videi, kakor so zdaj, bojo tudi ostali. Ker take videe tudi rada snemam in vse. Tako da ne bojo sam vlogi, bo še kaj drugega. In danes video o nakupih. Ja, po dolgem cajti sem spet šopingirala, nakupovala in sicer sem bila v DM-u. V DM-u nisem bila že dolgo, res že kar nekaj mesecev lahko rečem, da nisem bila. In zdaj sem rekla, da grem, ker so mi res kar nekaj stvari zmanjkalo. Sicer določenih stvari nisem najdla, ker niso imeli več. Pa še eno darilno kartico sem imela za izkoristiti. Tako da sem malo našopingirala stvari, ki sem jih rabila. Tako da zdaj najprej stvari vzamem ven iz vreče, da ne bo vrečka šušljala in bolje začnemo. No, pa bomo kar začeli, ampak najprej en požirek Coca-Cola iz mojega lušnega kozarčka, teha na zajčka. V bistvu sem dobila to idejo, prvo itak od sodelovke, ki si je kupila taki kozarček, ampak jaz, ko spremljam eno italijansko youtuberko, ona skozi Coca-Cola pije iz takih kozarčkov, tako lušnih, na slamco. In ne vem, zakaj sem jaz dobila zdaj to fiksacijo, da moram še jaz to, tako da zdaj moram en požirek narediti, pa itak imam tudi ful suha usta, ker ja, poletje končno se očitno kaže. Ok, gremo na ta prvi izdelek in sicer vzela sem tele antibakterijske robčke, ki sem videla, da jih ima tudi DM, se lahko, da jih je zmero, a ja, če bi jaz prav obrnila, bi bilo super, ne? Te antibakterijske robčke, ki, a bi ti prosim zostril sliko? A se je, uredi. No, tu sem hotela reči, ker sem videla, da jih ima tudi DM, se verjetno jih odzmeraj jemu, sem jaz sem zmerno te antibakterijske robčke kupovala v Milleri. In da sem jih videla tudi v DM-i in sem rekla, da jih vzamem. Ojoj, moram pa iti po račun, če kupim, da ga imam še spravljenega, da vam lahko povem cene, koliko so bile. Čakajte, sam skočim po računček, pa pridem nazaj. Evo, sem najdela računček, no v glavnem tele antibakterijski robčki, ki uničijo 99,9% bakterij. In 40 komadov jih je noter in so bili 2,19 €. Sem jih vzela en paket, tako je tako v tem časi zdaj se veliko rabe teha. Ampak jaz moram reči, da še preden, ko je prišla sploh korona, veste, da sem jaz uporabljam dezinfekcijske stvari, še posebno z razkožilo, ki ga stavim, kadar perem oblačila. Ampak lih tega razkožila nisem najdla, zato ker so mi rekli prodajalke, da ga že več kot mesec nimajo in da upajo, da bojo zdaj hmali dobili, tako da edino razkožila nisem dobila. Sem pa vzela tele, ja, da ker zmeram grem na vsako toliko časa, rečemo enkrat na teden ali pa enkrat na 14 dni, vse kljuke razkožiti pri vratih, pri oknih, pač kamor se prijemamo z rokami, pa tudi zdaj jih veliko uporabljam, da dezinficiram avto, da razkožim volan, pa menjalnik, pa ročno, no vse pač tam, kamor se dotikam z rokami v avti. Tako da sem vzela en paketek telih. Potem naslednja stvar, ki sem vzela, itak moje te najljubše depilacijske trakove za obraz od Vit. Te so mi res ful zakon, ker lepo pobirajo dlačice in res pestijo gladko kožo. In teli so bili, koliko so bili? 4,69 € je bil tale paketek tevih trakov. Potem naslednja stvar, ki sem vzela, predvsem sem šla zaradi tonikov, ker so mi tonike zmanjkali. In sem vzela teha od Alverde, tale tonik tukaj.
ker je prav za suho kožo. Teha sem vzela, nisem še nobene stvari sprobala od Alverde, tako da me prav zanima, kako se bo to obneslo na moji koži. Von lih nima, ne vem koliko prijeten. Piše, da je kao iz divje vrtnice, ampak von mi zdaj lih najbolj ne prepriča. Meni ne lepo diši. Von mi ni všeč, bom pa videla, kako bo moja koža to sprejela. In zdaj Alverde Tonic je bil, sem da najdem ceno, Alverde Tonic je bil 2,89 €. Bom videla, kako bo moja koža prenesla tale tonik. Potem še en tonik, ki sem ga vzela, je tale od Beleje. Beleja Mid. Tale je tudi za, ta je kao sensitiv in je brez parfumov, parabenov, barvil in alkohola. Tako da sem vzela teha. Bom videla, kako se bo tudi tale obnesel za mojo kožo. Je kao sensitiv. Nima, piše kao barvil, ja, napiše sicer, da je brez vonja, brez parfuma je, ampak ima en tako rahel von. Ampak trenutno kar voham, ne vem zakaj, ampak kot da bi vohala bencin. Lih taki von mi je toče ven. Bomo videli, kako bo. In tale tonik je pa bil Beleja tonik, je bil 2,99 €. Je bil tale. Tako da bomo videli, kako se bo tale obnesel. Moram reči, da kar se tiče tonikov, DM nima ne vem kakšne izbire. Saj kar se tiče za suho kožo, ker tam so imeli en kup drugih tonikov, je bilo za mešano domasno. Jaz pa rabim za suho občutljivo kožo in za suho občutljivo kožo nimajo ne vem kakšne izbire toniko. Tako da tle sem malo razočarana, ker imam res zadnje cajte ful problem dobiti tonike. Bom se pa en dan sigurno zapeljala še v Millerja, da bom videla, če imajo v Millerji kakšno večjo izbiro tonikov. Tako da bom še šla kje pogledati. Potem naslednja stvar, ki sem vzela, je tale čistilni gel za obraz od Acqua Le Rose. Veste, da tole znamko Acqua Le Rose sem jaz že pohvalila tonik, da mi je ful dober. In sem rekla zdaj, da bi sprobala še tale čistilni gel, ker tole se mi zdi celo, da imajo neke v akciji zdaj v DM-u. In sem rekla, da ga sprobam, tale čistilni gel za obraz in oči. Primeren tudi za občutljivo kožo, z ekstrakti rože, normalno, brez alkohola pa brez smil, piše, da je nova formula. Tako da, tukaj piše za obraz in oči z izvlečki šipka in vrtnice, primeren tudi za občutljivo kožo. No. Jaz sem matran čita tle, prevaja tle iz italijanščine, odzadi piše v slovenščini. Genio je zbravo, ne. V glavni no, teha bom probala, da vidim, če bom lahko vse povohala, kakšen von ima tale čistilni gel. Ja, tisti tipičen, klasičen von, isto kukar od, isti von kukar je jemu tonik. Tako da, upam, da bo ta tudi super, ker se pravi tonik od Acqua Le Rose mi je ful ustrezal. Upam, da mi bo tudi tale se sam zaprla, ja. Ok, aha, cena, normalno treba še ceno povedati. Čistilni gel Acqua Le Rose, 5 €, 4,99 € je bil. Tako da bomo videli, kako se bo obnesel tale čistilni gel Acqua Le Rose. Potem sem vzela, zmanjkalo mi je čuda, da je meni zmanjkalo, ko ponavadi imam zmerom zaloge, kreme za roke, tipično kreme za roke, pri meni teha ni nikoli zadosti, še posebno zdaj sem jih ful porabila, ker si to razkožujemo roke in roke so tudi suhe in vse, ko ta razkožila, ful sušijo kožo, tako da krem sem res zdaj na
na to ne porablja, normalno je bilo treba narediti zaloge. Tako da sem zdaj vzela tole od Beleje z Orejo, to sem že enkrat imela in ta krema mi je super in zato sem jo tudi vzela še enkrat, ker mi je res zakon tale krema. In tale kremica je bila krema za roke Beleja Euro 69 je bila tale. Tako da tole, če imate suho občutljivo kožo, tako ko jaz, tale krema vam zagotavljam, da je zakon. Potem še eno kremo za roke, ki sem vzela, so nekaj, da sprobam, je tale lih tako od Beleje z aloe vero. Aloe vera itak vemo vsi, da je ful dobra. Vidim, da ful odseva svetloba, upam, da je kaj videti. Tako da sem vzela tole, če postavim na to stran, mogoče bo boljše, ali pa tudi ne. V glavnem tole sem vzela in tale kremica za aloe vero, ki pa si, krema za roke Beleja aloe vera, tudi Euro 69 je bila tale. Tako da sem vzela še tole za sprobati. Potem sem gledala malo odstranjevalce ličil, ne se upravičujem, sem žena. Tako da sem vzela en odstranjevalec ličil tale od Beleje. Se nekaj, da bom sprovala, da vem, kako se bo obnesel tale dvofaznik, veste, da jaz bolj ko ne uporabljam dvofazni odstranjevalec ličil, še zmerom moj najljubši uni iz Eurospina, ampak se nekaj, da bom provala tudi kaj drugega, no in sem vzela teha od Beleje dvofazni in Beleja odstranjevalec ličil vodoodporni, za vodoodporna ličila, Euro 79 je bil tale. Tako da teha bomo tudi sprobali. Ko sem rekla, da bom tudi sprobala, ker sem gledala že kar nekaj časa, ampak sem zmerom odlašala z nakupom, ali bi vzela, ali ne bi vzela. In ko sem se danes odločila, da bom, sem rekla, sicer vzamem ta malo flaškico, da sprobam, ker če mi ne bo v redi, je škoda, da kupim ta veliko, pa da mi pole izdelek ne bo ustrezal. In sem vzela teha od Garnier. Tudi dvofazni odstranjevalec ličil, kao micelarna dvofazna, ki je kao tudi za vodoodporne vodoodporne ličila, za obraz, oči in kao ustnica je tali primeren. Gledala sem tudi onega Rosa Sensitive, sam nisem videla nikjer, če ne mi napišite od spodaj v komentarje, ali je tisti Rosa tudi primeren za vodoodporna ličila. Ne, da zdaj jih ne vem koliko uporabljam, ampak zdaj imam itak ono to smotano maskaro od Maybelline, ki je vodoodporna, da jo uporabim in zato rabim zdaj te dvofazne odstranjevalce na bazi olja, da mi odstrane tisto vodoodporno maskaro. No, v glavnem napišite mi od spodaj, če je tudi roza varianta od te od Garnier je za vodoodporna ličila ali ne. Ker tista roza sem videla, da je tudi sensitiv, kar bi bila super za mojo kožo, ampak sem nekaj zdaj za enkrat vzamem teha, da tega le sprobam, kako se bo tale obnesel. In tale je bil Garnier micelarna vodica, 2,99 je bila ta mečkena flaška. Ta velika flaška se niti ne spomnim, koliko je vlama. Sem nekaj vzamem ta mečkena flaško toliko, da sprobam. Če mi bo pa uredi, bom valjda kupila tudi ta veliko. Ok, pole naslednja stvar, sem vzela tudi nekaj make-upa, ki mi je določene stvari so mi zmanjkale, nekatere že grejo v konci. Tako da sem vzela si novi korektor, teha sem vzela od Essence. Tale, ker sem ful pohvalil ta korektor, da je res ful uredi, tako da sem vzela tega waterproof. Pa celo, tudi to, sploh nisem videla, da piše waterproof gor. Jaz sem samo vzela, ok, dobro, neč hudha. Bomo sprobali tudi tega tamto korektor. Ga rabimo, korektor rabimo. In tale korektor je bil 2,99. Ta korektor je bil 2,99. V glavnem ful pohvalil ta korektor, bom videla, kako bo, kako se bo obnesel in pol itak, kaj več vam bom znala povedati med porabljenimi izdelki, kako zmeraj.
Potem sem vzela lih tako desen stole svetlo senčko za veke, ker zdaj tak je taka vročina, pa ki itak non stop imamo te maske, gor na nosi, si nastavim pudra, si nastavim korektorja, po eni strani že tako, zdaj ki je toplo tudi koža, če bi si dala gor pudr, bi bolj slabo dihala, pod tisto masko itak sploh neč nadiha, ne? In zato pole kot podlago, prej ko nanesem barvne senčke, prej sem v kakšenkrat stavila si korektor gor, pa da sem naredila eno podlago, da so se senčke lepše primle. Zdaj sem se pa navadila, da stavim eno svetlo senčko in to, kar imam zdaj, mi že počasi zmanjkuje, tako da sem vzela tole od Essence, tole čista, ko bi rekla, kožna barva, mogoče malo bolj svetla. Senčka za veke je bila 2,19 €, je bila tale. 2,19 € je bila tale, tako da sem tole vzela. Potem naslednja stvar, ki sem jo vzela, aha, kompaktni puder, puder v kamnu, no, sem vzela tega. Tudi od Essence, ki mi je tudi zmanjkava onega, ki imam, gre počasih konci in sem vzela tega, ta belha, sem nekaj, da sprobam, ker tudi tele bele pravijo, da so res ful dobre. Jaz sicer bele nisem še nikoli uporabila. No, a boš ti izostril sliko? Danes mi malo nagaja, vidim, da kamera. Sem vzela belo, jo sicer nisem belih, jaz nisem nikoli uporabljala, sem zmeraj tiste bolj kožne barve, tako da bom videla, kako se bo tale pudrček obnesel, ampak tudi za teha vem, da ful pohvalijo, da je res ful dober puder v kamni. In tale puder v kamni je bil kompaktni puder 3,29 €. 3,29 € je bil tale, tako da teha bom tudi sprobala. Potem sem kupila še enkrat tole, tale svinčnik za obrobo ustnic od Trendy Dab, tam je tudi ful všeč. Ful naredi lepe, mehke, gladke ustnice in tudi ful dobro se pole šminka gor nanaša. Tako da to sem vzela še enkrat. In tale črtalo za ustnice je bil 2,49 € od Trendy Dab. No in še ta zadnji izdelek sem vzela še en lak za nohte, tale od Catrice, bele barve. Ker onega, ki imam zdaj od Golden Rose bele barve, jaz ne vem, je toliko za nič tisti bil lak, že čopič mi je malo uničen in ne morem ful lepo nanašati lak in mi je katastrofa, tako da sem vzela tega od Catrice, sicer sem hotela od Essence iz te nove linije, ampak ga niso imeli, pa sem pa tega od Catrice zagledala in se nekaj vzamem kar tega, ker itak zdaj je poletje, bojo neon barve šle na nohte in neon barva se najlepši še obnese, če je bila podlaga od spod. Tako da sem vzela tega in tale lak za nohte je bil sem, da najdem. Aha, Catrice lak za nohte 2,89 €. 2,89 € je bil tale, tako da sem vzela tega čist navadnega belha. In evo, to so bili moji nakupi v DM-u, te stvari, ki sem res najbolj rabila. Jaz upam, da vam je bil video všeč, če vam je bil itak, stisnite všeč mi je. Naročite se na moj kanal s tem, da kliknete gumb naroči se, pa pritisnite zvonček, da boste vedno dobili moja obvestila, kadar naložim kakšen nov video. Spremljajte me tudi na Facebooku pod istim imenom Erin Nails, link do povezave do Facebooka dobite od spodaj v infoboksu. In nič, to je to. Jaz se zahvaljujem, ker ste gledali tudi tale video. Pošiljam vam en velik ljubček, objemček in se vidimo drugič. Cao, cao!